Se вспомниш какое лежати у твоє на кубу седа у дружбі луне і звіз. Se вспомниш чигаве собле тисте краве. Kako bi v nekaj besedah opisali, kaj dobi nekdo, ki kupi knjigo Moja mala mestna rapsodija? Dobi strnjene spomine nekega obdobja, ko smo bili mi, se pravi baby boom generacija Mariborčanov mladi. Dobi neke sentimente, neke nostalgije, neke melankolije, nekaj tak, da se bo pač sam spomnil, ker moji spomini so samo pomagalo, da se tudi sami spomnijo, kakih včasih bilo. Ste Mariborčan, lahko rečemo, da ste en lokal patriot? Ja, lokal patriot sem vsekakor, upam pa, da ne v tistem negativnem smislu, da bi zdaj zaradi tega moral biti proti komu ali kar koli. Jaz sem samo za, nič proti. Večkrat se peljem čez Malečniški most in ob Dravi gledam, kako kopni tovarna Svila. V njej je delala tudi moja mama. Jaz nikdar, pa vendar je to moja tovarna, in sem na njo čustveno vezan. A ne zgolj zato, ker je delala mama Svilo, ne zato, ker se je v propadli mariborski tekstilni industriji držala tako rekoč do zadnjega, ne zato, ker je bila leta in leta najbolj ugledna tekstilna tovarna v mestu in ker so imeli njeni delavci najboljše plače. Kako pogledate na Maribor danes? Maribor priložnosti, Maribor kot mesto priložnosti ali kot mesto, ki stagnira? Maribor je mesto priložnosti in bo zlasti za temi zadevami, ki prihajajo, to se pravi Evropska predstavnica kulture, univerzijada in tak naprej. Nasploh pa je mesto prihodnosti, dokler je Maribor takšen, kot je, se pravi, ogromno stvari je še za narediti. Za pametne ljudi, za pametne mlade ljudi, in jaz mislim, da jih je ogromno, je lahko mesto priložnosti. Tudi vaš gost Zoran Predin pravi, da je Maribor kar malo nor. So to dovolj nori projekti ali imate mogoče še sami kakšne nore predloge za Maribor? Ne, ampak tu se vse se stvari dogajajo. Treba je na dogajanja v Mariboru pogledati malo drugačnega, pozitivnega, pozitivističnega zornega kota in potem vidiš, da ni vse tak vrdamano slabo, kot največkrat rečemo. Moja mama, snovalka, je zmeraj z največjim ponosom rekla, da je Svilenčanka. Enako kot njene sodelavke, ki so se vozile tja na delo tudi iz krajev po 30 in več kilometrov daleč in sicer s kolesi tako poleti kot po zimi, tako v dežju in snegu kot v vročini, v tri izmene, dopoldansko, popoldansko in nočno. To je bil še čas pripadnosti svoji firmi. Čas, ko se je s ponosom reklo, češ, jaz sem tamovec, MTT-jevec in pevec, medaljner. Za večer ste pisali dolgo rubriko, oziroma 3 leta, če se ne motim, ni potem to dolgočasno pisati vedno eno in isto? Ne, to je veselje, to je odnos s svojimi bravci, tedenski klepet, da tako rečem, in to ti celo manjka, čeprav je po svoje nadležno, ko nehaš, ti manjka. Da nekaj poveš svojem, ne vem, to je tako, da se z nekom, neki ljudje hodijo vsak torek zvečer kartat v neko svojo staro družbo, jaz sem pač vsako sredo objavil neko svojo pisanje. Mladi na večeru vas ne poznamo tako dobro, ampak vendar le nas zanima, zakaj vam pravijo EC? EC je pa tak, EC je pa čisto naključno, je prišlo iz tega, ko sem nekaj časa pisal tudi v filmu, in je bil Srečko Golob, jaz sem se podpisoval Ečko, potem se je pa on začel Ečko podpisovati, ker je pa on bil starejši, se jaz to še moral skrajšati, pa sem samo Ec napisal, da si čisto banalno. Ampak to je en taki bolj vzdevek iz rokerskih časov, recimo to me prijatelji muzikantari iz tistega obdobja kličejo Ec. Moj Maribor bo vedno živ, zim se dan začne,
Če koga mašeš, tak fejstat, tak nikdar ne umre. O moj Maribor je tak fejstnor, da srcu se verjame, ko vino vrcne pamet vrit, po sebi.